Opazili so nas mediji, medtem Aleš zaplava v kalne vode, odkoder mu pomaga Petrov šamar. Opazil nas je Planet TV. Zakon. Aleš Novak je podjetnik iz Šmarja pri Jelšah, ki je pred pol leta s prijatelji in z bratom začel novo podjetniško zgodbo, ki jo dokumentira tudi na spletu. In to zgodbo poganja Alešev strah pred rutino. Osebno me je najbolj strah, da bi obtičal. Zato je pa tu fajn pri tem projektu, ker imamo vodilo, ker imamo cilj. Tudi življenju se ful rad premikam naprej. Laufam, kolesarim, vozim se z avtom. Zato, ker se mi zdi, da v gibanju so ideje. Več, ko se premikaš, več je idej. Da niso vse ideje dobre, dokaže bližnica, ki jo je Ale skušal obrati skozi zaprašeno klet. Zako pošpilamo? Jaz ne vem, za kakaj Jurčka, kaj? Ne, jaz mislim bolj 5-10 ali pa... Koliko imaš? Ma s to bo super, v redu. Ne, sem pa to mes do konc meseca. Pa dobro, se je že 14. pendrije. Evo ekipa, tole je Aleš, Novak, v pokoju. Dajte gresi od začetka, pol da boš pa malo polusil sem. Aleš se dela, da razume Petrove nasvete, kako igrati. Ja, pa poker face. Pa dajte gresi, razumeš? Oh, okej. Novinec sicer zajaha začetniško srečo, ki pa je kmalo na rep stopil izkušeni pokeraši. Ne. Ne, vrgo si. Violičnega smisla. Ej, ste videl danes na križišču tam? Na križišču? 10 se jih je zagonilo na križišču, nisi videl? Pa je pa en pršel, stari, jaz sem mislil, da se bo zabil, ampak bil tak kral, da štne mi. Pa kurcajsta pa je pol popikala. Pa daj, pizda, to se zdaj že dogovarjate, no. Pa kva se dogovarjamo? Kdo se dogovarja? Pa daj neki, ti si mal paranoičen, no. Res si model. In to dvakrat paranoičen. Zgodba predvidljivo gre samo še navzdol. Dva para. Mislim, dva para je manj kot Fulhaus. Pol si se mi pa zlagal. Daj, prijatelj, pri pokru se ne laže, poker je viteška igra. Sam to, da boš vedel, daj sem že to. Ej, Aleš, daj mi čakaj. Trend letošnjega leta je optimizem in pozitiva. Zato je Peter Alešu vrnil denar, na koncu pa izkušnjo zasolil še z eno skojno. Z nule na milijon, zanimive dogodivščine in nekaj denarja. Denar je pomemben, ampak še bolj pomembna je pa avantura. In ta projekt to definitivno je. Eni plezajo v gore, drugi plavajo s krokodili, jaz bi pa rad preplezal do enega fajn podjetja. Vadite zehanje in zavijanje z očmi. Čez 14 dni bomo govorili o turistični turi, ki nas čaka čez dober mesec. Se vidimo.